Vesel sem, da je bila danes v državnem zboru izglasovana oziroma potrjena 10. slovenska vlada. 10. je sicer tako okrogla jubilejna številka, mandat, ki je pred to vlado, pa bo vse prej kot jubilejen, bo težak, tega se ekipa, ki stoji za mano, zaveda. Vsem sem že na začetku predstavitve čestitev za pogum, da so sprejeli kandidaturo. Vemo, da nam ne bo lahko, vemo pa tudi, zakaj smo sprejeli ta izziv in zakaj delamo. Slovenija je v gospodarski deloma tudi socialni krizi, politična se je danes skončala. In to je to, da Slovenija izide iz krize, je glavni izziv te vlade. O tem, kako bomo to naredili, smo govorili dvakrat, zato tega ne bi ponavljal. To je dejansko protikrizna vlada, protikrizna ekipa. Tega se zavedamo. Nekatere stvari, ki bi bile morda v drugih, bolj normalnih časih v spredju, zdaj pač ne bodo. Čeprav se bomo trudili, da nič ne bo ostalo pozabljeno. Glede na to, da ste bili zadnjič prikrajšani za neke vprašanje, ta prilika zdaj, vendar pa ta čas ne bo prav dolg, pa kar prosim. Kati Šruga, Pop TV, dober dan. Gospod predsednik, včeraj smo na hearingih lahko slišali nekatera različna mnenja nekaterih ministrov, recimo okoli gospodarske diplomacije in okoli torej tega, ki je ostaja tožilstvo. Kako boste ravnali v teh dveh primerih, ali to predstavlja kakšno težavo? Glede na to, da vlada šele nastopa, pa so okrog teh dveh vprašanj različna mnenja in morda drugič, odloča se v Bruslju o pomoči Grčiji, precej velik paket 130 milijard evrov javnega denarja. Kako se bo tukaj odločala vaša vlada tudi v luči tega, da ste bili, ko se je začela ta razprava o pomoči Grčiji, proti temu, da se jim da denar? Na kar se tiče koalicijske pogodbe, je ta podpisana. Gre za koalicijo 5 strank. Že ta številka pove, da je to družina, ki seveda ni eno, ne, ima določene različne interese. Sicer bila to ena stranka in bi imeli najbrž drugačen volilni sistem in tudi drugačen čas in postopek sestavljanja vlade. Zdaj je temu pač tako, kot je Slovenija obsojena na koalicijske vlade, ker ima nek poseben specifičen proporcionalni sistem. In vse stvari, ki smo jih uskladili, smo zapisali v koalicijsko pogodbo. Jaz mislim, da še nikoli doslej nobena koalicija ni imela tako vsebinske in tako preverljive koalicijske pogodbe, tako da nas boste tudi vi lahko držali za besedo. Seveda pa nekatera različna mnenja okrog zadev, ki so že bile usklajene, obstajajo. Koaliciji obstaja celo v sami pogodbi, ne, obstaja jasno določilo, da je pač koalicijsko pogodbo možno spreminjati ob soglasju vseh partnerjev. Pravi, vsak lahko predlaga spremembe, zato da se pa uveljavijo, pa je potrebno soglasje vseh partnerjev. In ta mehanizem je, bom rekel, zelo jasen in ga bomo seveda spoštovali. Ne. Koalicija je številčna, ne, se pravi, 5 partnerjev nas je v tej koaliciji in koalicijska pogodba je za nas zakon. Na tem stvar stoji in pade, ni pa to beton, ki ga ne bi mogli spreminjati. Skratka. Prišle bodo situacije, zaradi katerih bo potrebno določene stvari dograjevati in to bomo takrat s konsenzom tudi naredili. Kar se tiče pomoči Grčiji, ne gre v bistvu za novo odločitev, gre za v bistvu preverjanje, ali Grčija izpolnjuje pogoje, zaradi katerih je pač pomoč že dobila. V kratkem času potrebuje naslednjo tranšo iz te pomoči in zato mora sprejeti precej trde zaveze. Danes je Grčija praktično blokirana zaradi stavk javnega in tudi privatnega sektorja. To se je začelo že včeraj, ko je bil dosežen nek načelni dogovor. Ne gre za enostavne stvari, vendar ima Grčija preko 200 milijard dolga, ki ga solidarnostno deloma zdaj laža celotna Evropska unija, deloma tudi Slovenija, ker je pač Grčija del evroobmočja in Slovenija kot del istega monetarnega območja je tudi zainteresirana za stabilnost valute, od tega je končno odvisen tudi naš položaj in standard v Sloveniji. Torej ne gre za to, da bi se na novo odločali,
ali pomagati Grčiji, gre za to, da se presodi, ali Grčija dejansko izpolnjuje tiste pogoje, za katere se je zavezala in so seveda relativno trdi. Zadevo komplicira dejstvo, da bodo Grčiji kmalo volitve, zaradi tega tako Evropska unija kot Mednarodni denarni sklad in Evropska centralna banka ne terjata samo garanciji vlade in parlamenta, ampak tudi vnaprejšnjo zavezo vseh grških parlamentarnih strank, da bodo ta dogovor spoštovali. Ker parlament bo lahko drugačen po volitvah, vlada bo drugačna, stranke, ki nastopajo na volitvah, pa bodo seveda iste. Zahteva se podpis vseh parlamentarnih strank. In moje mnenje je, da je to pravilno, ker nima smisla, da je odobravati sredstev za nekaj, kar potem ne bo izpolnjeno in bo denar samo zapravljen brez tega, da bi dosegli učinke. Naprej. Tanja Gobec, Televizija Slovenija. Gospod predsednik, čez pol ure ste že opravili primopredajo sedanjim aktualnim predsednikom vlade. Zanima me ena stvar, o kateri mislim, da še niste povedali svojega mnenja, in sicer sumi nezakonitega snemanja vladnih sej in posredovanja javnosti. Zanima me, kako je za vas kot aktualnega predsednika vlade to velik problem in v tej luči, ali se nakazuje tudi možnost javnih vladnih sej, kot poznajo nekatere države. Hvala lepa. No, jaz ne poznam države, ker bi vlade imele javne seje. Vsebinsko se jaz ne vidim velikih problemov v zvezi s tem, razen morda izjemamo takrat, kadar se obravnavajo stvari, ki so vezane na zaupnost, kredibilnost Slovenije do tujih partnerjev NATO, Evropske unije, do raznih finančnih paketov, ki je jasno, da stvari, ki jih vlada obravnava, prej je dogovorjeno, ne smejo postati javne. Tako ali tako je princip delovanja vlade, kot smo ga prakticirali v mandatu 2004-2008 in ki ga bomo prakticirali tudi zdaj v tem novem mandatu, ta, da vlada obravnava in odloča o stvarih, ki so dobro pripravljene in kolikor je možno usklajene. Ker vlada vsak teden obravnava včasih tudi 200 točk dnevnega reda. Če bi vsaki razpravljali samo 5 minut, bi seja trajala 2 dni. Tako da morajo biti zdaj pripravljene, uspejene. Vlada ne deluje samo kot plenum, vlada deluje tudi preko odborov in preko drugih oblik dela. Tudi odbori vlade lahko sprejemajo do določene mere dokončne odločitve. Tako da vlada ni samo 12 ministrov, ki se sestane enkrat na teden. Tako da ta proces odločanja poteka skozi in glede na zakonodajo, ki imamo, je tudi javen in transparenten, razen ko gre za takšno vprašanje. Uhajanje magnetogramov ali posnetkov sej, ki so zaprte za javnost interne zaupne, je problem. Je problem in lahko se pač ravno v zadevah, kjer je država sprejela kakšne obveze, kjer je del nekega širšega procesa odločanja, kjer ne sodeluje samo Slovenija, povzročena tudi velika škoda zaradi izgube kredibilnosti države, ali lahko tudi stvarna škoda, če pač ven pridejo zadeve, ki potem, ne vem, plivajo na finančne trge, povzročijo paniko ali karkoli drugega. Tako da tega problema ne jemljamo enostavno. Lepo zdrav, Petra Soldat, Finance. Mene zanima, če lahko konkretno nam poveste, na katero zasedanje državnega zbora boste pred poslance prinesli prvi paket reformnih ukrepov in katere reforme bodo prve na vrsti. No? Novo gradivo, ki je bilo danes predstavljeno v državnem zboru in v koalicijski pogodbi, je zelo natančno napisano, kateri so prioritetni ukrepi. Ne bo pa vlada prišla pred državni zbor najprej z dolgoročnimi reformami, ki naj bi dale rezultate čez 3, 4, 5 ali pa 10 let, ampak z uskladitvijo dejanskih možnosti z tem, kar bomo tudi načrtovali kot porabo oziroma uskladitvijo prihodkov in odhodkov. Govorimo o rebalansu proračuna. Najprej treba konsolidirati javne finance, poskrbeti za to, da bomo kot država z
pač bogatim javnim sektorjem preživeli letošnje leto. Potem pa je potrebno sprejemati tudi ukrepe, ki bodo omogočili, da dolgoročno normalno funkcioniramo, se pravi reforme. Ta vrstni red je zelo pomemben. Nam ne bo nič pomagalo, če bomo sprejeli recimo po 3 mesecih pokojninsko reformo, ki bo začela rezultate dajati čez nekaj let, prave rezultate dajati čez nekaj let, ko gre za vpliv na javne finance, če pa za ta čas do takrat ne bomo imeli rešitev. Mislim, da je bil to ravno ta lapsus oziroma napačni tajming v delu v mandatu prejšnje vlade, na kar smo se skozi opozorili. Hvala lepa.